Dobar dan. Danes v delovnem studiu Gospodarstvo gostimo gospoda Anžeta Podnarja iz nacionalnih računov na Državnem statističnem uradu. Gospod Podnar, statistični urad je izračunal, da se je slovenski BDP v prvem četrtletju letos povečal za 2,9%. Ali vas je ta, rečemo, relativno visoka številka, ki je presenetila? Niti ne. Ta številka me ni presenetila. To pa predvsem zaradi predelovalnih dejavnosti. Tukaj že tudi v prejšnjih četrtletjih smo beležili stopnjevanje rasti, tako da nisem presenečen na to rastjo. Katere panoge pa so bile tiste, ki so poganjale slovenski voz naprej? Zdaj, v tem četrtletju je kar 1,4 odstotne točke so prispevale torej predelovalne dejavnosti, v okviru teh pa seveda najbolj avtomobilska industrija in vse industrije oziroma vse dejavnosti povezane s to industrijo. Lani ste ugotavljali, da je bilo glavno gonilo rasti gradbene naložbe povezane z uporabo evropskih sredstev. Kaj se dogaja zdaj na tem področju? Zdaj, v tem četrtletju pri gradbeništvu ne dosegamo več takih visokih rasti oziroma celo padec. Zabeležili smo 1,7 odstotni padec, prav tako investicije v inženirske objekte in pa druge objekte ne rastejo več oziroma ohranjajo nivo izpred enega leta. Tako da lahko splošno rečem, da evropska sredstva samo še ohranjajo nivo, ki smo ga dosegli lansko leto. Kaj pa izvoz? Vemo, da je izvoz v slovenskem bruto domačem proizvodu, da ima zelo pomemben delež. Kaj se z njim dogajalo? Zunanje povpraševanje še vedno pozitivno vpliva torej na samo gospodarsko aktivnost. V Sloveniji tako se je izvoz tudi tokrat povečal in sicer za 5,4 odstotka in to kljub visokim rastem že v prejšnjih četrtletjih. Tudi v deležu v bruto domačem proizvodu se je od samega predkriznega obdobja iz 58 odstotkov povečal na celih 80 odstotkov. Tudi mednarodno gledano se je slovenski izvoz v deležu pridobival glede na celotni izvoz Evropske unije. Ali ugotavljate, da slovenska podjetja proizvajajo več izdelkov z visoko stopnjo dodane vrednosti? Tukaj je velika verjetnost, ker cene v Evropi padajo še nekoliko hitreje kot pa same izvozne cene naših izvoznikov, tako da lahko sklepamo, da ta višja mednarodna konkurenčnost naših izvoznikov predvsem temelji na višji produktivnosti. Kaj pa nekateri drugi zunanji dejavniki, recimo relativno poceni evro v primerjavi z dolarjem je verjetno poganjal izvoz, po drugi strani imamo pa tudi opravka s posledicami ruske krize? Ja, pri izvozu farmacevtskih proizvodov pa smo zabeležili nekoliko večji upad in sicer za 3 odstotke. Predvsem se je zmanjšal izvoz v Rusijo in pa Združene države. Statistiki ugotavljate tudi, da je bil slovenski turizem razmeroma živahen v letošnjem letu. Kako lahko to pojasnite? Zdaj, ja, vse dejavnosti povezane s turizmom so prav tako zelo rasle v prvem četrtletju, predvsem gostinstvo, sicer za 5 odstotkov. Poleg tega pa tu predvsem nastanitvene dejavnosti, kjer so kar beležili za 6,8 več prenočitev turistov. Vem, da statistiki ne radi gledate naprej, da pač se ukvarjate številkami za nazaj, pa vendarle, kaj taka rast v prvem četrtletju obeta za celo letošnje leto? Vemo, da je UMAR za letos napovedal 2,4 odstotno rast bruto domačega proizvoda, Banka Slovenije 2 odstotka. Kako vi to na to gledate? Mislim, da je nekoliko neprimerno, da mi napovedujemo, zato imamo pač te službe, kot je UMAR, da to napoveduje. Ampak menim, da če pogledamo posamezne agregate, da so sredstva zaposlene rasle, realno 2,1 odstotka in to se more preliti vsaj v naslednjih četrtletjih v samo končno trošenje gospodinjstev. Prav tako izvoz, očitno mednarodno konkurenčno še vedno raste. Tako da so pozitivni indici za to, da bi lahko dosegli dokaj visoko rast v letošnjem letu. Kaj je pa rast zalog? Vidimo, da tudi zaloge so kar pridno rasle. Zaloge lahko zelo vplivajo na samo domačo trošenje in pa prav tako na samo gospodarsko aktivnost. Tu je pa bil nek, lahko rečemo, fenomen, da
Predvsem trgovci z naftnimi derivati so zelo vplivali na samo spremembo zalog. Ko se je v prejšnjem četrtletju so se te zaloge zmanjšale, so se tokrat povečale, to pa predvsem zaradi nižjih cen naftnih derivatov. Uvozili so kar za približno 17% več teh naftnih derivatov. S tem pa hočejo doseči, maksimizirajo donose z nižanjem nabavne vrednosti prodajnega blaga, s čimer se pa kaže visoka gospodarnost v razmerju z ustvarjenimi prihodki glede na odhodke. Poglejmo še mednarodne primerjave. Ugotavljate, da Slovenija že 6. četrtletje zapored po rasti bruto domačega proizvoda presega povprečje rasti v Evropski uniji. Kaj to pomeni za umeščanje Slovenije v ta evropski prostor, glede na to, da pač vemo, da smo se zadnje leta oddaljevali od povprečja Evropske unije? Ja, lepo se vidi, da se v zadnjih 2 letih približujemo ravni Evropske unije, vendar od samega začetka krize pa do danes smo še zmeraj približno 7% oziroma za 7 odstotnih točk nižje, kakršno nivo smo imeli takrat. Vendar je pa tle tudi mogoče nekoliko neprimerno, da se primerjamo ravno z letom 2008, kajti takrat vemo, da je bilo naše gospodarstvo zelo pregreto. Mogoče bi bilo bolje, da se primerjamo z letom 2005, ker v letu 2006 in 2007 je gradbeništvo raslo po visokih stopnjah, celo nekoliko previsokih stopnjah oziroma v letu 2006 so rasle za 15%, je gradbeništvo raslo, v letu 2007 za 18%. To so rasti, ki niso vzdržne. In še končno vprašanje, kako je taka rast bruto domačega proizvoda vplivala na standard prebivalstva merjen skozi plače? Zdaj v zadnjih 5 četrtletij se nam realno dvišajo plače. Prvič zaradi same deflacije, drugič pa tudi se povečuje nominalna plače. Prav tako pa se tudi povečuje zaposlenost in pa sredstva zaposlene, ki so se tokrat povečala za 2,1%. Tako da ljudje nekaj imajo od te gospodarske rasti. Dobro. Gospod Botnar, hvala lepa za vaše pojasnilo. Hvala vam.